Želim vam nekaj povedati. Gre za nekaj nevidnega, kar močno vpliva na naša življenja. Gre za edinstveno okolje, kjer ste dobrodošli vsi. Kjer lahko govorite svobodno, brez groženj zaporom. Okolje, kjer prihodnost ni v rokah ene osebe. Kjer lahko poljubite kogarkoli želite. Kjer se počutimo varno in si pomagamo. To okolje je dragoceno in v njem vlada demokracija. Pridruži se skupajsmo.eu za demokracijo. Spoštovani, spoštovane gostje, dober dan. Spoštovana ministrica za zunanje zadeve, gospa Tanja Fajon, spoštovane aktualne in nekdanje evropske poslanke in poslanci, spoštovane predstavnice zagovorniške skupine za pravične evropske volitve za ženske, dobrodošle. Najprej čestitke ob današnjem prazniku, Mednarodnemu dnevu žensk, ki vedno znova predstavlja priložnost pogledati, kje smo kot družba z vidika enakosti. Tokrat smo se zbrali, da spregovorimo o položaju žensk v Evropskem parlamentu, o bližajočih se evropskih volitvah in o pomenu enakosti spolov kot enemu izmed temeljnih načel Evropske unije. Namen tega dogodka je tudi predstavitev izkušenj aktualnih in nekdanjih evropskih poslank ter poslancev različnih političnih strank z njihovim udejstvovanjem v politiki in z evropskimi volilnimi kampanjami. Za začetek se bo predstavila zagovorniška skupina za pravične evropske volitve za ženske, temu pa bo sledil pogovor z nekdanjimi in aktualnimi evropskimi poslankami in poslanci o njihovih izkušnjah. Naj povem, da so bili vabljeni vsi in hvala tistim, ki ste se vabilu odzvali. Spoštovane predstavnice zagovorniške skupine za pravične evropske volitve za ženske, beseda je vaša. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje. Danes je 8. marec, Mednarodni dan žensk, ki ga pogosto označujemo kot dan spomina, opominjanja in obračuna. Kot čas resne presoje, kje smo bili v preteklosti in kje smo danes pri udejanjanju pravic žensk in enakosti spolov. In kakšno prihodnost predvidevamo, pričakujemo, zahtevamo, da se učinkovito spopademo z ovirami, ki nas vztrajno ločujejo od ciljev resnične enakosti žensk in moških na vseh ravneh v javnem, političnem in zasebnem življenju. Letošnji dan obeležujemo tukaj v hiši Evropske unije s pobudo zagovorniške skupine, ki si prizadeva, kot je uvodoma bilo že povedano, da bi letošnje evropske volitve bile za ženske pravične in da bi izvoljene poslanke in poslanci sodelovali v osmišljanju in udejanjanju evropske politike enakosti spolov. Rekla sem, da je 8. marec dan spominjanja, pa se spomnimo. Letos mineva 20 let od dopolnitve 43. člena ustave, na podlagi katere so bile uzakonjene in postopno uveljavljene minimalne ženske kvote za oba spola pri kandidiranju na vseh volitvah. Kaj pa, če opravimo obračun tega posebnega ukrepa? Izkaže se, da so se ti minimalni obvezni deleži žensk in moških izkazali za dober ukrep izenačevanja možnosti kandidiranja, a so prešipki in preozko usmerjeni, da bi ženskam zagotovili enakopravno in enakovredno vlogo, vpliv in moč v politiki, v družbi. Zato je družba 13 žensk in enega moškega 15. januarja soustanovila zagovorniško skupino. V skupini združujemo različne osebne izkušnje dolgoletnega delovanja v različnih okoljih. Nekatere pripadamo kateri od močnih nevladnih organizacij ali slovenskim in evropskim sindikatom, druge so uveljavljene univerzitetne učiteljice in mednarodno uveljavljene
prijavljene strokovnjakinje in strokovnjak na področju enakosti spolov in udeležbe žensk na volitvah. Prav vse soustanoviteljice in soustanovitelj pa smo opremljene in opremljen z navdihom iz uspešno zaključenih preteklih civilno-družbenih pobud in gibanj, ter imamo na srcu in umu pečat, ki so ga otisnile ženske in enako misleči napredni in vplivni moški v več kot stoletni zgodovini boja za pravice žensk v Sloveniji. V skupini sodelujemo na osebni ravni, v osebnem svojstvu in svoje ideje, pričakovanja, predloge in zahteve širimo z javnim delovanjem. Predsednice ali predsednika nimamo, saj delujemo tako, da vsaka oziroma vsak prevzame delo, ki ga zna in zmore najbolje opraviti sama, sam ali v manjši delovni skupini. Zagovorniška skupina je odprta za sodelovanje čez vse strankarske meje, saj je edini pogoj za sodelovanje, da se članice in člani strinjamo s cilji in z metodami, s katerimi te cilje želimo doseči. Marsikatera in marsikdo se utegne vprašati, zakaj je taka zagovorniška skupina potrebna. Ko pa smo v Evropski parlament na zadnjih volitvah v slovenski kvoti izvolile in izvolili polovico poslank in polovico poslancev in tri poslanke so še vedno v tej funkciji. V Sloveniji tudi nikoli ni bilo več poslank v državnem zboru, ministric v vladi in žensk na ključnih položajih v politiki kot po zadnjih volitvah v državni zbor. Imamo predsednico države, predsednico parlamenta, ministrico za zunanje zadeve. Res, na prvi pogled je videti, da zagovorniške skupine ne potrebujemo. A če se usmerimo v podrobnosti, če torej opravimo obračun, se izkaže, da ženske pravzaprav še vedno dejansko nimamo zagotovljene enake pasivne volilne pravice, torej pravice biti izvoljena. Zakon nam zgolj zagotavlja boljše možnosti kandidiranja, ne jamči pa enakosti pri razvrščanju na listah. Nimamo zagotovljenih polovice mest na listah, ampak le minimalni 40-odstotni delež, ki velja za oba spola. V volilni kampanji ne moremo enakopravno sodelovati, saj nimamo zagotovljene enako aktivne prisotnosti kot naši moški kolegi na strankarskih javnih dogodkih, pa tudi v političnih razpravah in soočenih v medijih, ne? Zaradi česar smo prepoznavne, manj prepoznavne strani volivk in volivcev. Zato je cilj naše zagovorniške skupine zagotoviti, da bodo tudi ženske lahko zares enakopravno sodelovale v evropski volilni tekmi, vključno z enakimi možnostmi za izvolitev. Prizadevamo si tudi, da bi volilna kampanja pomagala ljudem razumeti, kako jim evropska politika kroji vsakdanje življenje in bi se zato v večjem številu udeležili evropskih volitev. Vsebinsko se glede zahtev do politike vseh barv, do vseh kandidatk in kandidatov, opiramo na manifest Evropskega ženskega lobija, ki ga je podprlo več kot 2000 nevladnih organizacij iz vseh držav članic Evropske unije. Manifest, ki smo vam ga prevedenega v slovenščino dale na voljo, izpostavlja nujno potrebno trdno zavezo, da bodo pravice žensk vselej v središču evropskih politik. Odlično tudi povzema, kaj bi morale postati prioritete in katere rešitve je treba sprejeti na evropski ravni in na ravni držav članic, da bi se odpravile vztrajajoče neenakosti na podlagi spola. In kakšno prihodnost pričakujemo? Naša zagovorniška skupina upa, da bodo sporočila z tega dogodka in tistih, ki jih bomo še izvedli, ustvarila nove premisleke in ravnanja, ki bodo okrepili in izostrili našo kolektivno prakso priprav na volitve, nagovorili politične stranke, kandidatke in kandidate ter medije, da bodo v času volilne kampanje govorili o temah, izzivih in dali zaveze, ki bodo pomembne za potrebe in dobrobit velike večine ljudi.
In kot sem že dejala, da bodo spodbudili ljudi, da bodo dali, da bodo odšli na volitve in morda vplivali na odločanje volivk in volivcev, komu dati glas. Glas za pravično evropsko in domačo politiko za ženske. Glas za začetek nove vizije in optimističnega pričakovanja, da smo ljudje, ki naseljujemo države članice Evropske unije in ljudje izvoljeni in imenovani v inštitucije Evropske unije na isti strani. Da oboji želimo Evropo, v kateri ljudje, ne glede na to, kdo smo, živimo dostojno, v miru in smo varni pred vsemi oblikami diskriminacije, da smo ženske varne pred moškim nasiljem in spolnim izkoriščanjem, da je delavstvo varno pred izkoriščanjem, da smo vse in vsi varni pred posledicami podnebnih sprememb in uničevanja okolja ter pred brutalnimi posledicami vojn, političnih in ekonomskih kriz. Hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani. Dnevno se soočamo z novicami iz Ukrajine, Gaze, Sudana in drugih križnih žarišč. Teme, kot so zagotavljanje miru in preprečevanje oboroženih spopadov in enakost spolov, se tesno prepletajo. Leta 2000 je bila podpisana resolucija Združenih narodov številka 1235, oziroma resolucija o ženskah, miru in varnosti. Ta resolucija dojema ženske kot aktivne borke za mir. Evropska unija je agendo 1235 postavila v središče svoje zunanje in varnostne politike. Udejanjanje agende v praksi je izredno pomembno v zvezi z zagotavljanjem pravic žensk in deklet in njihovo zaščito v konfliktu, kot tudi v postkonfliktnih okoljih. Največji izziv bodočega Evropskega parlamenta in Evropskega sveta je, kako ustaviti vojni v Ukrajini in Gazi in prekiniti nesmiselno oboroževalno tekmo, v kateri vsak dan, bolj kot kdaj prej, izginja vse, kar je nam ženskam omogoča dejansko enakost, brezplačni vrtci, šole, solidno javno zdravstvo, javna stanovanjska politika, javna dolgotrajna oskrba, zeleni prehod in podobno. Od kandidatk in kandidatov pričakujemo, da boste v kampanji ponudili rešitve, saj se je Slovenija z ustavo zavezala k politiki miroljubnega reševanja mednarodnih konfliktov. Hvala. Pozdravljeni. Jaz bom danes v bistvu govorila o vlogi medijev, zaradi tega, ker je vloga medijev pomembna pri tem, kako so ženske in moški reprezentirani v javni sferi in tudi pri razbijanju le-teh stereotipov. Čeprav ženske pri nas zasedajo vse pomembnejše, tako politične kot družbene funkcije, so po zadnjih raziskavah še vedno na ravni medijev uporabljene le kot 26% vseh virov. Torej vidimo, da so ženske veliko bolj aktivne, kot se to reflektira v medijih samih. Zaradi tega v bistvu od medijev pričakujemo, da volivkam in volivcem zagotovijo nepristranske, neodvisne, celovite informacije in vsebinski pregled političnih ponudb, tako da posvetijo enako mero pozornosti kandidatkam in kandidatom. Zahtevamo tudi, da povečajo pokrivanje tem o ženskih pravicah in enkrat za vselej opustijo vse spolne stereotipe in objektifikacijo žensk. Hvala. Lepo pozdravljene, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz pa bom spregovorila nekaj besed o reproduktivnih pravicah, o reproduktivnem zdravju. To je pravzaprav eno ključnih področij, ko govorimo o enakosti spolov. Zato menimo, da je spolno in reproduktivno zdravje in pa pravice žensk, vključno s pravico do abortusa, da to te stvari morajo postati del človekovih pravic žensk. Dostop do zakonitega in varnega in brezplačnega abortusa za vse ženske. Dostop do celotnega nabora kontracepcijskih sredstev. In ko govorimo o reproduktivnih pravicah,
o reproduktivnem zdravju, pa ne moremo mimo spolne vzgoje. Od leta 1985 nimamo sistematične in celovite spolne vzgoje v šolah. V Sloveniji zato menimo in predlagamo, da se spolna vzgoja uvede v šole. Če je vedno dovolj prostora za nove in nove predmete, bi bilo pravzaprav nujno potrebno najti prostor in čas, da se tudi v šolah, v šolskem okolju, da spolna vzgoja najde svoj prostor. In ko govorimo o spolni vzgoji, imamo v mislih spolno vzgojo, ki je zasnovana na avtonomiji, na spoštovanju, na soglasju in osrečujoči spolnosti. Ob tem pa je nujno spregovoriti, problematizirati tudi spolne stereotipe. Realnost nasilja v pornografiji. In če zaključim z nasiljem, nasilje, zlasti spletno nasilje, nadlegovanje, nasilje na delovnem mestu, v zasebni, intimni sferi in nasploh, širše gledano normalizacija in individualizacija nasilja postajata pravzaprav ena ključnih ovir tudi za ženske v politiki. Hvala lepa. Pozdravljene in pozdravljeni. Nekaj bi seveda, hvala, treba še dodati k temu, kar je že uvodoma Violica Neubauerjeva, članica naše zagovorniške skupine, povedala. In sicer gre za izjemno vprašanje plačne vrzeli med spoloma. Ženske so v večji meri kot moški zaposleni na slabše plačanih delovnih mestih in v slabše plačanih sektorjih. To ni le v Sloveniji, temu smo priča tudi v evropskem prostoru, da ne govorimo seveda širše globalno. Ženske v Evropski uniji v povprečju zaslužijo 16% manj kot moški. Ampak seveda načelo enakega plačila je vključeno tako v pogodbo Evropske unije, kakor tudi v predpisih in zakonodaji Evropske unije o enakosti spolov na trgu dela. Vedno je seveda povprečja, so povprečja in vedno je problem v podrobnostih. Ne? Razlike so bistveno večje na ravni dejavnosti in delovnih mest, kot na primer v finančnih in zavarovalniških dejavnostih je ta plačna vrzel kar 73,7%. V zdravstvu in socialnem varstvu 20,1%. V informacijski in komunikacijski dejavnosti 16,8 in v izobraževanju 14,8. Torej, ta vrzel plačna je višja za mlade, novo zaposlene in seveda se z starostjo zmanjšuje. Višja pa je plačna vrzel v bolj feminiziranih dejavnostih. Zanimivo je to, da v javnem sektorju višja, kot v privatnem, zasebnem sektorju. Zaskrbljujoče pa je, da je najvišja med najbolj izobraženimi s tercijalno izobrazbo na najbolj zahtevnih delovnih mestih. Neenaka ostaja tudi obravnava žensk in moških na trgu dela, zlasti moramo tukaj posebej izpostaviti in v zagovorniški skupini izpostavljamo ranljive skupine žensk. Invalidne ženske, dolgotrajno brezposelne, Rominje, ženske iz drugih kulturnih okolij in druge. Ženske se v manjši meri odločajo za podjetništvo, predvsem zaradi tradicionalnega dojemanja vloge spola in težav pri dostopu do finančnih sredstev, usposabljanja, mreženja. In zanimiv je podatek, v Sloveniji so ženske večinske lastnice le 13,3% podjetij. Zelo malo. Majhen je tudi delež žensk na vodilnih položajih v gospodarstvu. V Evropski uniji je delež žensk v upravnih organih velikih gospodarskih družb, ki kotirajo na borzi 33,8, v Sloveniji 23,5. Upamo, da bo implementacija direktive dovolj uspešna tudi v slovenskem prostoru, in da resno mislimo z participacijo žensk pri vodenju
gospodarskih družb. Seveda pa razlike v plačah vplivajo na višino nadomestila za čas brezposelnost in ustvarjajo tako imenovano pokojninsko vrzel, kar kratkoročno in dolgoročno seveda negativno vpliva na blaginjo in na položaj žensk. V Evropski uniji je povprečna spolna vrzel 30-odstotna, zanimivo je, da je v Nemčiji 45-odstotna, o čemer je govoril nedavno tudi minister. In vse to močno vpliva na ekonomsko neodvisnost in socialno varnost žensk v starejšem obdobju. No, v Sloveniji je res, da ta pokojninska vrzel nižja, vendar je spet problem in vprašanje v podrobnostih. Nekatere ženske seveda imajo zares nizke pokojnine. Pričakujemo v zagovorniški skupini, da bodo evropske poslanke in poslanci Slovenije iz Slovenije več storili tudi za usklajevanje, za sprejemanje sistemskih ukrepov, za usklajevanje poklicnega, družinskega in zasebnega življenja, kar je sicer v središču evropskega stebra socialnih pravic, vendar vprašanje je, kako doseči uravnoteženo razdelitev odgovornosti za oskrbo med moške in ženske, oskrbo v domačem okolju. Zanimiv je podatek, koliko so ženske porabile časa tudi med COVID krizo, bistveno več časa za oskrbo svojih družinskih članov, otrok in drugih. Vse to pa seveda je podstat in osnova za tveganje revščine, višja stopnja tveganja revščine za ženske, starejše od 75 let znaša kar 30,5%, moških pa 14,6%. Torej, priča smo revščini med starejšimi ženskami, da o drugih skupinah prebivalcev ne govorimo. Zato pričakujemo, da bodo poslanke in poslanci iz Slovenije naredili in sodelovali pri oblikovanju strategije, evropske strategije, skrbstvenega dogovora za Evropo, usporedno in skupaj z Evropskim zelenim dogovorom in digitalno agendo. In da za vse te dogovore seveda zagotovijo tudi ustrezna finančna sredstva. S tem smo se vam predstavile, vidite, da ima vsaka svoj glas, svojo stroko in da skupaj lahko naredimo vse. Spoštovane predstavnice zagovorniške skupine za pravične ženske, za pravične volitve za ženske, gospa Lijana Kalčina, gospa Violica Neubauer, gospa Tonja Jerele, gospa Milica Antič-Gaber, gospa Sonja Lokar, gospa Alenka Verbole in gospa Živa Humar, najlepša hvala za vašo predstavitev. Sedaj pa k pogovoru vabim aktualne in nekdanje evropske poslanke, gospa Tanja Fajon, gospa Ljudmila Novak, gospa Irena Joveva, gospa Mojca Drčar-Murko in gospa Mojca Kleva-Kekuš. Prosim vas, če se mi lahko pridružite. Spomni, ko smo bili izvoljeni, sem bil jaz tisti, ki vam je dal rože, če se spomnite. Pa res smo z rožem, jaz bila sončnice. Tako, ko sem jih sunil iz aranžmaja. Sončnice so bile, jo. Hvala. Spoštovane gostje, iz vseh raziskav vemo,
da imajo ženske v volilnih kampanjah večje probleme, kot jih imajo moški. Bodi si so to neke ovire v strankah, bodi si jih drugače obravnavajo mediji. Prosim vsako, če lahko navede enega, dva, morda tri probleme, s katerimi ste se morda soočale tudi same. Gospa Tanja Fajon. Hvala lepa za povabilo, pa tudi vnaprej opravičilo, ker bom čez 25 minut približno vas morala zapustiti zaradi drugega dogodka pri predsednici države, ampak ja, za mano je kar nekaj kampanj volilnih, tri za Evropski parlament, tudi državnozborske volitve. Zdaj, mogoče se vrnem k zgodbi Evropskega parlamenta in sem zelo hvaležna danes vsem zagovornicam za vse pobude, ki jih dajete, ker to je konstantna zgodba, ki jo tudi sama spremljam res zdaj zadnjih 10 in več let moje aktivne politike. V resnici, če gledam nazaj, sem kandidirala 2009, 2014, 2019, je bilo vedno, vsaj 2019, govora, takrat v Sloveniji še nismo bili pravzaprav sposobni dati žensko na prvo mesto na listah političnih strank. In jaz sem na takrat v situaciji, ko sem po prvem mandatu sama imela dobre rezultate, lepo priljubljenost, ampak vendarle se je stranka znotraj odločila, da ni čas za žensko na prvem mestu in je bil takratni predsednik stranke Igor Lukšič vseeno vodilni na politični listi. Kar je bilo zanimivo in kar danes lahko tudi s pridom naše državljanke in državljani uporabljajo, je bil ta preferenčni glas, ki je pa vendarle dal zaupanje na drugem mestu meni in me nekako porivnil naprej v tej kampanji. Kot pravite, kampanja za žensko, včasih smo na seznamu, ker smo kvota, ker nas je 40%, moramo biti tam, v preteklosti še bolj izrazito. Potem so se stranke upogumile in bolj dale ženske na prvo mesto, ampak takrat je bila pa moja izkušnja, da sem se morala kar fajn boriti in nazadnje tudi ni taka šala, da premagaš predsednika stranke in si s preferenčnim glasom izvoljen kot ženska. Ampak mislim, da po letu 2019 se je tudi malo ta zavest bolj ukrepila tudi s temi akcijami, da se politične stranke res angažirajo več za navzočnost žensk. Je pa, jaz si pogosto pogrešam več žensk v politiki, ker se mi pogosto dogaja, da sem pravzaprav sama, pa si ne želim še enkrat, da sem tam zaradi ženske kvote, pa zato, ker sem pač predstavnica ženskega spola in da se zapolni vrzel, ampak zato, ker lahko kaj pokažem in tudi znam. Ampak na žalost, če ne bi imeli teh odstotkov v preteklosti, mislim, da bi bilo danes bistveno manj žensk v Evropskem parlamentu ali tudi nasploh. Tako da gremo še vedno skozi en proces, ko moramo o tem govoriti, o tem osveščati, predvsem pa upogumljati ženske, da se podajo na to pot. Hvala lepa. Gospa Irena Joveva, kakšne so bile vaše izkušnje? Ja, najlepša hvala, najprej tudi za to čast, da sem del tega dogodka in da sem tudi imela čast poslušati in slišati vse že doslej povedano, s čimer se seveda v popolnosti strinjam. Jaz se spomnim enega zelo konkretnega dogodka iz kampanje 2019. Imeli smo eno soočenje, ampak ni bilo tisto klasično soočenje televizijsko, bili smo tako, v bistvu je bilo govora o vsem, samo o politiki, ne, tako je bil naslov dogodka. In smo se pogovarjali tako, o razno raznih stvarih. In v enem trenutku me je, mislim, da novinar ali nekdo iz občinstva, ne vem točno, vprašal, kaj je vaša največja želja. Nismo se pogovarjali o politiki, poklicu in tako. In sem takrat povedala, da je moja največja želja imeti družino, torej otroka. Nekoč, takrat ga še nisem imela. In sem potem naknadno zvedla, da so občinstvu določeni, po meni seveda nihče tega ni rekel, ampak so mi rekli v smislu, so povedali o meni v smislu, zakaj greš pa pol kandidirati, zakaj greš v politiko, zakaj si želiš biti evropska poslanka in tako naprej. Če bi bila jaz moški in če bi to rekla, tega po mojem res noben ne bi komentiral na tak način. To je en tak res konkreten primer, ki me še danes, ma ne boli, ampak tako. Mislim, ja, tudi boli me v bistvu, no, zato ker vem, da je to zato, ker sem ženska. In kolikor vem, imamo vsi pravico, a ne, do zasebnega življenja, družinskega, tudi poklicnega,
tudi v politiki, neodvisno od tega, smo ženske, smo moški. Mene vedno sprašujejo, pa sicer cenim ta vprašanja. Jaz imam otroka, ki bo zdaj 3 leta star, kar pomeni, da sem jo dobila v tem mandatu. In me vedno sprašujejo, kako usklajujete vse skupaj. Jaz res cenim in vem, da to niso slabo namerno vprašanje, ampak moj kolega poslanski ima 2 tedna starejšega otroka od mene in jaz res ne verjamem, nažalost ga ni tukaj, Matjaž Nemec, jaz res ne verjamem, da on dobiva toliko vprašanj glede tega, kot jih dobivam jaz. To mi gre res na živce in tudi na živce mi gre, da moramo imeti take dogodke, ne zato, ker ta dogodek je super, ampak zato, ker se sploh moramo še leta 2024 pogovarjati o teh stvarih in da še vedno nismo tam, nismo kot družba. Vi ste v uvodu omenili, kje kot družba smo. Jaz rečem, kje kot družba nismo, ker nažalost res nismo in to je en tak konkreten primer. Drug konkreten primer, mogoče ne sicer moj, ampak od predsednice Evropske komisije, ki mi je ostal v spominu, takrat, ko je bila izvoljena, trenutna aktualna še gospa Ursula von der Leyen. Jaz vem, da ima ona 7 otrok. Po mojem vsi vemo, da ima ona 7 otrok, ker je bila to glavna stvar, ki se je izpostavljala v medijih. Pojma nimam, koliko ima na primer otrok bivši predsednik, ne vem, Jean-Claude Juncker. Ne vem, mogoče je kje napisano, jaz res ne vem. Take stvari so zelo očitne, no? Mi grejo res na živce in zaradi tega si tudi jaz želim absolutno več žensk v politiki in si želim, da se nobena ženska mlada, ni pomembno, ne odloča glede vstopa ali ne vstopa, recimo v tem konkretnem primeru v politiko na podlagi tega, da je politika menda moški svet, zato ker ni oziroma ne sme biti in si želim, da smo mi tiste, ki to dokazujemo in da smo tudi zgled vsem puncam, ženskam, kakorkoli. Toliko. Hvala lepa. Gospa Mojca Drčar-Murko. Jaz sem verjetno nekoliko netipični primer, tudi zato, ker je bila naša dajna volilna kampanja pred 20 leti in 20 letih se je tudi na tem področju zelo veliko spremenilo. V mojem primeru je šlo za en nepričakovan dogodek v življenju, tako da pravim, življenje sicer lahko planiramo, ampak potem gre vse drugače, kot smo ga planirali. Ponudbo sem z veseljem sprejela, ampak takrat nisem se niti sama zavedala, da bi bilo to, morda tudi ni bilo, zaradi tega, ker bi zapolnila določeno kvoto na seznamu, ampak zaradi mojega pisanja o Evropski uniji in spremljanja pristopnih pogajanj nekaterih držav v naši okolici, ki so imela kar precej skupnega tudi z našimi. Tako da sem se osredotočila na stvari, ki so takrat, bi rekla, kot država, ki je na novo vstopala v Evropsko unijo, precej bolj zanimale kot vprašanja, za katere čisto pravilno pravite, ne, da veljajo za nekaj samo po sebi umevnega, ampak ko začnemo brati statistiko, pa vidimo, da niso samo po sebi umevna. Jaz se sicer podala na področje, ki je v mnogih pogledih tudi v Evropskem parlamentu bilo povezano z udeležbo žensk, ne, zaščita okolja, vse, kar je v zvezi z enim normalnim življenjem in pravzaprav zaseda tudi večji del zakonodajnega korpusa Evropske unije. Ko smo mi začeli, Slovenija začela Evropske unije, je bilo tam 30.000 strani aktov, ki so jih druge države pred nami že sprejele in ki se dotikajo vsega od varne hrane do empatije, do živalskega in ostalega sveta, ki nas obdaja. V samem parlamentu sem bila zelo presenečena nad visokim intelektualnim nivojem takratnih poslank in poslancev. Seveda sem strašno uživala v razpravah, ne v plenarnih manj, ker tam so zadeve zelo
zelo praktično urejene, pragmatične, ampak na naših političnih skupinah. In tam sem se udeleževala tudi teh vprašanj in mislim, razprave o vprašanjih enakopravnosti in ugotavljala to, kar sem že prej kot novinarka, ko sem hodila po svetu, ugotavljala, da smo imeli v Sloveniji v primerjavi ne samo z ostalo Jugoslavijo, ampak tudi z Avstrijo, Francijo, Nemčijo, velike prednosti. Enakopravnost je bil pri nas formalno izhodišče, in smo bili zelo nezadovoljni s celo vrsto praktičnih izvedb. Ampak laže nam je bilo, ker nismo, recimo kot novinarke, kot znanstvenice in kot običajne državljanke, se nismo morale soočati z takimi prav bi rekla, zakoreninjenimi predsodki. Ne? Imeli smo določeno prednost in eno potrditev tega sem našla ravno zdaj v enem intervjuju sodobne znanstvenice, direktorice Nacionalnega inštituta za biologijo, ki pravi, razlaga ravno v te dni v enem intervjuju, da vedno več mladih znanstvenic zauzema pomembne položaje, recimo v njihovem inštitutu, tudi pomembne položaje, vodilne, in da pristavi tisto, kar sem čutila tudi jaz, da je bilo v Sloveniji nekoliko laže zaradi podlage, ki je bila prej. Ampak strinjam se s tem, kar ste povedali pred menoj. Obstaja eno nezavedna pristranost. In če bi dosegli v družbi, da bi se začeli zavedati in te nezavedne pristranosti, bi verjetno na mnogih področjih se stvari lažje sprostile. Hvala lepa. Gospa Ljudmila Novak. Najprej tudi jaz čestitam vsem ženskam za naš praznik. Naj povem, da sem jaz z veseljem ženska in želim, da bi vse ženske, matere, babice, dekleta bile z veseljem ženske. Seveda v lepem odnosu tudi z moškim spolom. Moja prva izkušnja glede evropskih volitev je bila ta, leta 2004, ko smo sestavljali listo, jaz sploh nisem želela biti kandidatka, ker sem bila malo prej leta 2002 izvoljena drugič za županjo, prvič pa leta 2001, tako da sem dveh letih in pol bila dvakrat izvoljena za županjo in mi še na misel ni prišlo, da bi 2004 še enkrat kandidirala za evropsko poslanko oziroma sploh kandidirala. Pa takrat Nova Slovenija je bila bolj nova stranka, ni imela veliko prepoznavnih žensk, zato me je gospod Bajuk uvrstil na drugo mesto. Seveda, jaz si nisem predstavljala, da sem lahko izvoljena, glede na to, da smo takrat volili 7 evropskih poslancev. Sem rekla, dobro, kolega Peterle bo izvoljen, jaz pa tako ne bom, ne. No, in ko smo bili na terenu, ko smo delali kampanjo, me novinari tudi niso po domače rečeno porajtali, sploh me niso opazili, da sem bila jaz tam, kaj šele, da bi mi dali besedo, seveda gospod Peterle je bil znan političar, povsod je bil prvi glavni, jaz sem bila neki privesek tam, ampak mi smo že takrat imeli, torej Zadrgo, vsaka druga je bila ženska, no in potem na dan volitev bi morala biti 6:30 tam na kraju, ker smo mi čakali rezultate, pa se neka, pa kaj bom jaz 6:30, vse še ne bo nad znano in se spomnim doma, se neka, no po 7 uri bom pa šla,
In sem, preden sem se oblekla, pogledala še televizijo in naenkrat vidim svojo sliko na televiziji in nisem mogla verjeti, ker so bili rezultati usporednih volitev, da bom jaz res izvoljena. In potem so me začeli klicati stranke, kje sem, da novinari hočejo moje izjave, pa to. Takrat sem pa tako rekla, malo sama pri sebi, no ja, prej sem jaz njih čakala, zdaj pa ne, oni mene čakajo. Lepo, da v Sloveniji, pravzaprav za evropske volitve, v glavnem smo bili enakopravno, enakovredno zastopani moški in ženske. Seveda pa imajo evropske volitve tudi to možnost, da dajemo preferenčne glasove. In mislim, da tudi ne samo kandidatke, ampak upam, da bodo tudi volivke znale to izkoristiti in izraziti svoje preference, tam je pa seveda vse mogoče. Zahvaljujem se tudi vam, ki ste pripravile to, kar ste prej predstavile. Res je, obelodanile ali pa predstavile ste problem z vseh zornih kotov. Prav je, da na to opozarjamo in tudi marsikaj smo ženske dosegle, tudi pomembne funkcije, tudi v evropskih inštitucijah, doma v Sloveniji. Česar sem pa jaz najbolj vesela, je pa to, da imamo zelo dobro urejen porodniški dopust in pa otroško varstvo. To pa lahko rečemo, da smo med najboljšimi v Evropi in seveda jaz si želim, da bi se to poznalo tudi v naši rodnosti, ne? Ker vemo, da to je naš problem, to je evropski problem. Ko berem grozljive podatke tam iz Južne Koreje, Japonske, da bo v nekaj desetletjih se zmanjšalo prebivalstvo za polovico, potem jaz upam, da se to nam Slovencem ne zgodi. Zato si želim, da bi se večkrat pogovarjale tudi dejansko o tem veselju do življenja in kaj lahko naredimo tudi za izboljšanje odnosov med spoloma. Kajti ne smemo biti sovražniki, res je, da si moški bolj priborijo funkcije, včasih smo tudi same malo preveč zadržane, kar se tega tiče. Torej, da tudi poteka naša razprava o naših medsebojnih odnosih, ker na koncu je najbolje, če sodelujemo pri vseh stvareh in mislim, da tudi tista podjetja, tiste družbe, ki imajo oba spola enako vredno, enakopravno vključena, da so bolj uspešne. In to mora biti naš moto in cilj tudi za naprej. Hvala lepa. Gospa Mojca Kleva Kekuš. No, še zadnja v vrsti. Jaz izhajam v bistvu iz nevladnega sektorja. V določenem trenutku sem celo vodila ženski lobi Slovenije, tako da mi je bilo naravno, ko sem postala evropska poslanka, postati članica tudi odbora za enake možnosti moških in žensk v Evropskem parlamentu, ki ima zelo podrejeni položaj in še vedno velja za neke vrste polodbor, ni celo cel odbor, se ti ga našteje v točke, ko se odločaš, v katerih odborih boš delala. In tako da mi je pravice za ženske so nekako moja fil ruž celo življenje. Prvič sem kandidirala že leta 99, tako da imam tudi jaz neko zgodovino, sicer na lokalni ravni. In veliko časa sem bila občinska svetnica pač v Kopru, tako da prihajam. Ko sem pa postala evropska poslanka, se je svet res malo, politični svet malo drugače obrnil. Še vedno sem ostala aktivna v nevladnih organizacijah, takrat pa na evropski ravni. In če bi povedala eno slabo izkušnjo, moja izkušnja je vedno bila, ker sem tako mlada začela, da sem vedno spadala v kvoto mladih. Vedno sem bila premlada, vedno sem bila, še preden smo govorili o ženskih v politiki, smo govorili o mladih v politiki, takrat še ne skupaj. V enem trenutku v zgodnih 20-ih letih, 2000, nekaj čez leta 2000, smo začeli govoriti o ženskah in mladih, pa smo se povezovali. Tako da sem uspela to kvoto za žensko in za mlado nekaj časa vedno pokuriti. In mi je bila res šola, življenjska šola. Ko sem pa prišla v Evropski parlament, se je to malo spremenilo. V Bruslju se je zelo, zelo spodbujalo nas kolegice, ki smo bile malo mlajše, da smo se bolj izpostavljale. In smo imeli veliko mentoric. Jaz sem še zdaj hvaležna
tistim, ki so videli nekaj potencialno, ki pač potem nisem nadaljevala, ampak vsaj takrat, ko sem tam delala, ni bilo vsa vrata vedno odprta do teh, ki so zdaj komisarke, ministrice in se je veliko delo na temu, da se nas mlajše kolegice, da se hitreje navadimo na funkcijo, ki jo opravljamo v Bruslju in to bi mogoče bi lahko v Sloveniji malo bolj potencirali in uporabljali. To je predvsem na nas, ženskah, tistih, ki imamo že kako izkušnjo, da to uporabimo naprej. Imam pa tudi eno negativno izkušnjo in to je moja strankarska, pač kot ženska in kot mlada je bilo vedno potrebno se boriti, da sploh prideš na kandidatno listo. In ko sem, jaz sem tudi postala mati v zadnjih mesecih svojega mandata v Evropskem parlamentu in pri razpravi o listah, o kandidatni listi, je pač zame prevladovalo mnenje, ker sem takrat bila v bolnici s svojim otrokom, da naj se pač takrat materinstvo posvetim, pa naj prepustim komu drugemu mesto. To me je tako razžalostilo in me postavilo na realna tla, da sem takrat potem tudi iz politike izstopila. No. Tako da je bila kar taka izkušnja, ko gotoviš, da stranka, v kateri si toliko let, ni tvoja družina, da v politiki skoraj nimaš pač prijateljev, ampak se je to zelo, zelo spremenilo. Jaz mislim, da ko je Tanja prevzela stranko in kot, pa ne zato, ker je ženska, ampak ker je čuječa predsednica in je drugače stvari nastavila, je trenutno imamo podpredsednico stranke, ki ima dva majhna otroka in je podpredsednica in dela svojo nalogo odlično in jaz mislim, da je to pa mu pripomoglo k temu, da imamo več žensk na višjih položajih, ne samo v stranki, ampak tudi v naši družbi in smo bolj pogumni in si več upamo in znamo razdeliti potem to delo doma in delo v politiki ali pa v pač na drugih področjih. Tako da iz ene slabe izkušnje je prišlo tudi nekaj pozitivnega, da vidim, da se je v 10 letih res veliko spremenilo in upam, da tudi ženski lobi, da ustrajate naprej, ker sem ful ponosna na to, da ste še vedno obstali kljub temu, da je to tako še vedno prostovoljno, neplačano delo, ki opravimo poleg vseh nalog, ki jih opravimo doma v gospodinstvu in prej vsega tega neplačanega dela, ki ste ga prej opravili. Tako da čestitke za pobudo in vsem čestitke v 8. marcu. Hvala lepa. Gospa Tanja Fajon, enakost spolov je eno izmed temeljnih načel Evropske unije. Kako se je zavezanost temu načelu kazala pri vašem delu, ko ste bila evropska poslanka, pa morda omenim še to, kot aktualna ministrica, ste spregovorili o feministični evropski zunanji politiki v skandinavskih državah. Ta koncept že dolgo poznajo, pri nas pa je, kolikor se spomnim, naletel na posmeh. Ja, hvala lepa. Jaz bi dve lepi izkušnji iz mogoče mojega zadnjega obdobja ministrovanja delila z vami, pa sta povezani z vprašanjem. Ko sem kot prva ženska zunanja ministrica v zgodovini države stopila na ta položaj, sem se zavedala tudi teže te odgovornosti. Zdaj, če vam realno povem, v krogu ministrov Evropske unije 28 nas je ta hip 6 ministric, kar je izjemno malo. Če bi gledala v generalno skupščino, kjer je zdaj Slovenija zelo navzoča, v 78, tako kot v letni zgodovini, so bile 4 predsednice, vse ostalo so moški. Ampak moja izkušnja, ko sem vstopila v ta ministerski svet, so ženske z izjemno energijo me zaobjele, s to mogoče manjšino v politiki, in smo naredile en tak. Eno je bilo feministična zunanja politika, takrat me je nemška kolegica prepričevala, pa švedska kolegica. To ni nov fenomen, ni nov koncept, ampak gre dejansko za opozarjanje na opolnomočenje deklic, žensk, v konfliktih, po svetu. Pri nas govorimo o enakosti, druge govorimo tudi o opolnomočenju in dajanju ženskam vlogo v odločevalskih procesih. In meni se je to zdelo izjemno pomembno, priključila sem se tej skupini in mi smo ustvarile ministrice, kar nas je po različnih delih sveta, svojo platformo, danes imamo digitalna orodja in imamo skupino Feminist Foreign Policy Network. In danes, če boste gledali socialno omrežje, smo vse ženske zunanje ministrice naredile eno tako kaskadno kampanjo na socialnih omrežjih. Dogovorile smo se, pa z različnih koncev sveta posnele smo videe z enakimi sporočili, podobnimi iz svojih držav in jih
množično delimo. In vsakič, ko zaznamo neko skrb za pravicami žensk, je bil to Afganistan, je bil Iran, smo se povezale, se skupaj odzvale in dvignile glas žensk. In danes še ena lepa izkušnja, da imam priložnost, sem povabila v Slovenijo dve organizaciji, eno je palestinska organizacija žensk, eno izraelska organizacija žensk in zjutraj smo bile skupaj, zdaj so pri predsednicah, zvečer bomo imeli en krasen dogodek v Cankarjevem domu, je izjemno videti ženske, judinja, arabka iz Izraela in palestinka, nagrajene za, oziroma nominirane za Nobelovo nagrado za mir, dve organizaciji, ki sta se združili v sodelovanju, kljub globokim ranam, trpljenju ljudi tam, s pozivom Mater za mir. In danes so v Slovenijo prišle s pozivom za mir. Izraelke, palestinke, matere, žene. In vesela sem, ker lahko kot ministrica imam to priložnost in pa privilegij, če rečem, pa tudi odgovornost, da jih povežem in da je glas ženski, je pogosto, zlasti v oboroženih konfliktih, preslišan, slišan in upam, da bomo ženske tudi na tem lahko gradile svojo moč. Hvala lepa. Gospa Irina Joveva, bi kar nadaljevala s tem vprašanjem, kako se zauzemate za enako spolo v Evropskem parlamentu? Zdaj, kar se tiče nasplošno v Evropskem parlamentu, kot takem je bil že izpostavljen ta odbor, FEM, Kako se vi osebno zauzemate? Bom povedala tudi o tem. Jaz osebno se zauzemam, a veste kako, tako da se sploh ne obremenjujem s tem, kdo je ženska in kdo je moški. Jaz nikoli nisem odločala, recimo, pri tem, koga bom zaposlila v svoji ekipi ali kdo od pripravnikov, pripravnic. Čeprav smo imeli, mislim, da je bilo več žensk na koncu sicer, kar je super. Nikoli ne odločam na podlagi spola. Ne obožujem teh kvot. Nažalost morajo obstajati, ampak jaz probam dejansko res ljudi ocenjevati na podlagi pač dela, a ne? In osebnosti kot take, torej ne spola. Jaz se na tak način zauzemam nekopravnost spolov, tako čist preprosto je, čist osebno. Tako da, to je to kratki odgovor. Gospa Mojca Drčar-Murko, prej ste že malce spregovorili o, če lahko tako rečem, duhu tistega časa, ko ste bili evropska poslanka. Če pogledate nazaj in primerjate, katere teme so bile v ospredju tedaj, v primerjavi s temami, ki so v ospredju sedaj. Ali se je z vidika enakosti spolov kaj spremenilo? Na bolje, na slabše, kako vidite, če primerjate razlike v času? Z vidika enakopravnosti spolov imamo nekaj novih dokumentov, ne, v okviru Evropske unije, ki seveda rešujejo zadevo na vse nacionalni ravni in je odvisno od držav, kako uresničujejo te posamezne dokumente. Videti je, da zadeve, da se na vseh področjih dogajajo velike spremembe. Ena od zadev, ki je nedavno vzbujala pozornost, je ravno poskus definiranja nasilja nad ženskami, ne? V pogledu femicidov, ne? To se pravi nečesa, kar ni pravni ali pa kriminološki pojem, ne? Ampak vsekakor zadene dejansko dogajanje v družbah. Namreč, da je toliko in toliko žensk v vseh državah Evrope, tudi pri nas, umorjenih samo zato, ker so ženske. In tako se pač definira femicide. Ampak recimo ni pa bilo mogoče med razpravo, kot sem opazila, priti do take definicije domačega nasilja, ki bi v resnici pomenila velik napredek, ker bi v tem primeru pravosodje potisnila na eno stopnjo više, ne? In bi se recimo cilji tega gibanja
tudi jaz, svetovnega gibanja, evropskega gibanja, lahko zlili v en evropsko direktivo. To pa ni bilo mogoče doseči. To se pravi, na tem področju ostaja delo naprej. V mojem času so bile... Ni bilo takih velikih družbenih gibanj, ta so se pojavila poznaje na tem področju, ampak v posameznih, bile pa so razlike v posameznih političnih skupinah v Evropskem parlamentu, nekatere so dajale večjo pozornost ženskim, to se pravi poslankam, in so tudi prevzemale zelo pomembne vloge kot drugim, kar je verjetno povezano s tistim, kar sem prej omenila, ne? Nezavedanjem in to nezavedno pristranostjo. Ne? Jaz tudi menim, da so določene lastnosti, recimo empatičnost, pripravljenost na sklepanje kompromisov, nebojevitost in tako naprej, zelo koristne, če jih vzamemo kot ženske. Ampak vedno dodam, zakaj bi pa morali biti te lastnosti samo ženske? Ne? Dokler nismo istega mnenja o tem, da nam vse pravice nič ne pomagajo, če ne živimo v miru in če rinemo v vojno, potem imamo še kar precej dolgo pot pred seboj. Škoda, da zunanje ministrice ni več tukaj in bi lahko in ji bom tudi sicer lahko povedala. Ne? To, kar je povedala, je impresivno, ampak jaz bi rekla, kot zunanja ministrica bi lahko v okviru skupine zunanjih ministrov Evropske unije naredila več za to, da ne bi v Evropi moglo priti do oboroženega konflikta. Tu smo zdaj pred enim velikim vprašanjem, ko je izginil aksiom, recimo iz moje mladosti, da jedrsko oborožene države z jedrskim orožjem ne moreš premagati. Nenadoma se zdi, ja, lahko, ker začeli bi uporabljati izstrelke dolgega dometa in spopadli bi se. Ne samo za pravice žensk v konfliktih, v resnici ženske najbolj trpijo v vojnah, ampak da sploh ne pride do konfliktov, to bi bila ena lepa politična filozofija, bi rekla, politično mnenje, ki bi ga lahko iz Slovenije širili po svetu. Vidim, da so ravno majhne države, posebno tiste, ki so imele težke izkušnje v svoji zgodovini, vzemimo Republika Irska, posebej občutljive na teh področjih. To bi bilo nekako lahko povezano tudi s slovensko zgodovino in z bojem majhne države za obstanek v okviru držav, ki so iztregle po življenju. Ali pa prej, ko še nismo imeli svoje države, kot ljudstvo, kot prebivalci določenega ozemlja, ki so bili vedno izpostavljeni pritiskom močnejših sosedov. Skratka, ta ženske lastnosti in zaščita žensk se v primeru spopadov, v primeru vojn, bi se lahko razširila na aktivno mirotvorno vlogo žensk v sodobnem svetu, ki je
Ja, za katerega se zdi, da se je postavil na glavo, ne? In mi si skupaj z njim. Gospa Ljudmila Novak, ali se ženske bolj zauzemate za enakost spolov v Evropskem parlamentu in kaj vi osebno naredite za to? Najprej moram povedati, da meni ta izraz enakost spolov nikakor ne ustreza, ker mislim, da moramo govoriti o enakopravnosti, enakovrednosti spolov, ker v slovenščini ta beseda enakost pomeni, da smo enaki, pa nismo enaki. Ampak kakorkoli, jaz sicer nisem članica tega odbora, se pa vedno vključujem razprave na to temo in je prav, da na to opozarjamo. Zdaj so v spredju tudi teme, kot je nasilje nad ženskami, spletno nasilje, izsiljevanje. No in lansko leto me zelo nagovorila tema, ko smo govorili o spletnem nasilju med mladimi in je bila v Evropskem parlamentu kot gostja, sicer na balkonu, mama z Irske. Njena hčerka je bila torej žrtev spletnega nadlegovanja, fanta, ki ga pač je zavrnila. To je trajalo toliko časa, da je ta deklica naredila samomor. In mama se sedaj bori in pričuje najprej na Irskem, kajti ta storilec ni bil kaznovan, ker ni bilo zakona, po katerem bi lahko bil kaznovan. Kljub temu, da je izvajal nad njo nasilje preko spletnih medijev in ona je bila tako vztrajna, da je potem irska vlada sprejela zakon, ki so ga celo poimenovali po njeni vzdevku njene hčerke Coco Lo. Se ta zakon imenuje. Jaz sem tudi to mamo povabila v Sloveniji, tudi tukaj smo organizirali en dogodek na to temo, ker spletno nasilje postaja čedalje večji problem in tudi spletno nasilje nad ženskami. Tako da se vključujem te razprave, redno sodelujem tudi na okroglih mizah po Sloveniji, kadar je ta tema aktualna. Vedno sem se tudi kot ženska borila za enakopravnost oziroma nikoli nisem pristajala na to, da bi bila zato, ker sem ženska, manj vredna ali pa manj primerna za neko funkcijo. Tudi sama sem še vedno pogosto tarča spletnega nasilja, bom rekla. V politiki je to zelo neizprosno. Rada bi rekla vsem ženskam, ne se tega ustrašiti, ne se bad, zato nismo nič manj vredne, če nas žalijo in smešijo, to samo sami o sebi povedo, kdo so in kaj so. Mi moramo ostati samozavestne in sem prepričana res, da bi bila ali pa je družba boljša tam, kjer znata oba spola sodelovati. Ker nas čas preganja, zelo na kratko, morda v enem ali dveh stavkih, kaj bi lahko naredili, da bi bile evropske volitve bolj pravične za ženske? Vsaka morda predlog ali dva. Začnem jaz? Lahko. ZIP sistem, torej zadrga sistem na kandidatni listi za evropske volitve, ki določa več kot je samo procent, ki je zakonsko določen za evropske volitve. To smo že videli, da deluje pri lokalnih in pri volitvah v državni zbor. Tako da pozvati politične stranke, da na svoje liste postavijo čim več žensk, tudi več kot je to zahteva oziroma po sistemu zadrge in je tako lahko na koncu rezultat evropskih volitev za Slovenijo še boljši, čeprav je tudi sedaj dobro, ampak še boljši, kot je zdaj. To je prvi korak, najhitrejši. Drugi pa spodbujati, kot je Ljudmila pravkar povedala, spodbujati mlade, vse generacije žensk, da to ni, politika ni tak bav in se lahko lotiš na svoj način in dosežeš tudi na temah, ki ne veljajo za ženske, verjetno še veliko bolj. Moj izziv je za naprej se lotiti ene težke teme in to je ta gender budgeting, to je kako se lotiti proračunov iz vidika pravičnosti, enakopravnosti žensk v celem življenjskem ciklu od otroka do pozne starosti.
In upam, da se, če se uspem to naučiti, bi to želela naučiti tudi naprej druge, ker vidim, da je vse v finančnih politikah od lokalne do nacionalne in evropske ravni. No, tako. In sodelovanje z nevladnimi organizacijami, ki so ponavadi tiste progresivne, ki nam odprejo oči, ker se v politiki lahko zgubiš v svojem mehurčku z vedno istimi ljudmi. Gospa Ljudmila Novak, na kratko prosim. Jaz vabim vse ženske, da gremo na volitve, da podpremo ženske kandidatke, ne glede na to, na katerem mestu so ali pa bomo. Nova Slovenija bo imela zadrgo. Res pa je, da letos bomo volili 9 kandidatov in ne bo mogoče, da bi imeli pol, a ne? Eden bo prevladal. Ampak me, volivci, lahko odločajo. Gospa Mojca Drčar-Murko, tudi vas prosim, da na kratko. Lepše, kot so to povedale pametne dame iz zagovorniške skupine, bi težko sama se izrazila, ampak drugače pa bi jaz nekoliko razširila v smislu svojega apela, mirovniškega apela. Pojdite na volitve in volite tiste, ki bodo obljubljali, da se bodo prizadevali za zmanjševanje količine konfliktov v Evropi. Bom zelo na kratko. Jaz bi šla mogoče malenkost dlje od zadrge. Jaz si želim v naslednjem mandatu obrniti odstotek. Zakaj pa ne? V tem trenutku je 40% žensk, pa ne bo v naslednjem mandatu 40% moških. Naj mi moški kolegi ne zamerijo, pa jaz bi dala v prvo polovico minimalen odstotek moških, pa pač bi dala več žensk. S tem, mislim, kar se mene tiče, bi bilo pol v vsakem primeru po mojem boljš, z vidika enakopravnosti spolov. Seveda je v redu tudi to, da imamo možnost preferenčnega glasu, tako da jaz enako pozivam k temu, predvsem pa tudi ravno k temu, kar sem rekla že na začetku, da politika ni in ne sme biti moški svet in bodimo me zgled vsem ženskam in puncem za to. Hvala lepa. No, z nami pa sta tudi aktualna evropska poslanca, dr. Milan Brglez in dr. Klemen Grošelj. Prosim, če se nam lahko za kratek čas pridružite. Za vas imam konkretno vprašanje, dr. Milan Brglez. Leta 2022 je imelo manj kot eno od 10 največjih podjetij, ki kotirajo na borzi v državah članicah, svojo predsednico ali izvršno direktorico. Ženske v Evropski uniji v povprečju, kot smo že slišali, videli, še vedno zaslužijo 13% manj kot moški na enakem delovnem mestu, pri čemer odstotek od države do države seveda niha, v zadnjem desetletju pa se je zmanjšal zgolj minimalno. Kako se Evropski parlament zauzema za vzpostavitev večje plačne enakosti oziroma kako bi se moral? Ja, najprej hvala lepa za vprašanje, drugo čestitke ob mednarodnem dnevu žensk. Zdaj, na to konkretno vprašanje se da odgovoriti zelo preprosto, ker smo direktivo pravzaprav glede tega vprašanja, ki zagotavlja saj 40% predstavljanje žensk v med neizvršnimi direktorji podjetij, ki so na borzi, tako mislim, da je cel naslov, smo to zadevo uspeli potrditi v tem mandatu, poleg tega, da smo se zauzemamo tudi za plačno transparentnost, ker mislim, da sta dve zadevi, ki sta na takšen ali drugačen način povezani tudi s odborom za zaposlovanje in socialne zadeve, kjer sam pač delujem in kjer je zanimivo Slovenija nadpredstavljena glede na vse ostale zadeve, kar je po mojem v redu. So se številne druge zadeve, kjer delamo, ampak domnevam, da časa ni, da bi lahko vse naštel. Hvala lepa. Dr. Klemen Grošelj, v odboru za zunanjo politiko je od stalnih in nadomestnih 153 članov 43 poslank. Ali se jih sploh sliši in vidi? In kakšna je njihova vloga? Kakšne dosjeje dobivajo? Ali lahko morda izpostavite eno ali dve, ki ste imeli bolj vidno vlogo v tem odboru? Ja, lepo pozdravljam še moje imeno, tudi čestitke ob 8. marcu.
Ja, imate ženske poslanke, ki zelo pomembno so vplivajo in so oblikujejo politiko Evropske unije. Jaz bi rekel, zdaj ne bom govoril o konkretnih imenih, ker bom mogoče malce zapel zadevo, bi rekel, da na način vplivajo, ki ni nujno pozitiven. In so zelo vplivne in sedijo tudi in so tudi podpredsednice oziroma podpredsednica našega odbora za zunanjo politiko. Res je, da je ta odbor bil specifičen, imeli smo to zadrego, ko smo iskali, težili k spolne uravnoteženosti števila podpredsednikov in podpredsednic. Tu smo imeli malce izziv, ker so stranke predvsem forsirale moške kolege, jaz sicer nisem bil med njimi, ampak smo to uspeli takrat in smo ustrajali na tem, da se mora to uravnotežiti. Zdaj, glede dosjeja bom pa tako rekel, različne so merila, kako ljudje dobivajo, oziroma poslanci dobivamo ta merila. Jaz mislim, da to vprašanje spola, vsaj v AFET-u ni bilo izpostavljeno, jaz mislim, da so bile ženske kar enakopravno, enakovredno zastopane pri teh dosjejih. Imele so močne dosje, recimo moja kolegica Hilda Wautman je imela recimo dosje o Turčiji, skupni zunanji in varnostni politiki, tudi na področju skupne zunanje in obramne politike, torej te tako imane težke teme so bile ženske no, zelo zastopane, tudi ko pogledate recimo o poročevalcih v Senci, so ljudje bili, mislim, so bile ta spolna uravnoteženost zelo izrazita, celo prevladovale so ženske na nekaterih, tako da jaz mislim, da tega vidika ni težava, težave so drugje, predvsem tudi recimo po področju koordinatorjev v naši politični skupini so prevladovale, bi se kar drzno trditi, da so prevladovale ženske, so pa seveda težave nastanejo, ko gre za ambicije, ne, in takrat imamo osebno raven, pa uravnoteženje in tukaj pa lahko nastane kakšen konflikt in v AFET-u je bil tak primer, ki smo ga na koncu uspeli rešiti, jaz bi rekel, na zelo dober način. Pred začetku sem pa omenil, to, kar je tudi gospa Murko omenila, tisto, kar jaz upažam, ne, v AFET-u je, da, pa zdaj ne mi zameriti ženske na tem področju, da znate biti zelo militantne. Včasih celo bolj kot moški spol. Pri nekaterih stališčih bolj radikalne, bolj militantne, zagovarjati stališča, ki, tako da te stereotipi ne držijo. Jaz to ne moram reči, te ne držijo. Je pa res, to pa moram tudi povedati zelo jasno, sem pa srečal pri svojem delu tudi, bom rekel, na zadnjake, takšne, da se nisem mogel predstaviti, kako so te prišli v Evropski parlament. Na tem področju odnosa do žensk in ženskih pravic in to so najbolj boleče kaže, in to je tisto, kar mene tudi skrbi v prihodnem sklicu na področju reproduktivnih pravic, tam je večina v Evropskem parlamentu že danes zelo, zelo majhna. Govorimo tam 20, 30, 40 glasov. To je malo. To je malo. V novem sklicu je to pomeni, da bo večina na nekem drugem, na drugem polu. Gospod dr. Milan Brglez, še zadnje vprašanje. Kaj bi po vašem mnenju bilo treba storiti, da bi bile evropske volitve bolj pravične za ženske? V osnovi tisto, kar je bilo treba narediti, je tisto, kar je bilo tudi predlagano strani same platforme, torej zadrga, mislim, da je absolutno smiselna zadeva. V našem primeru to pomeni niti nikoli 60-40, smo že bliže tistemu, kar je pol-pol, tako da ta del absolutno. Potem, mislim, s tem bi se tudi preprečili to, da stranke dejansko preferirajo nekatere zgolj na nekaterih mestih. Druga stvar pa, ki je potencialno še pomembnejša, je pa, da tiste stvari, ki jih v Evropi sprejmemo, kot je recimo, da smo sprejeli Istanbulsko konvencijo, da smo sprejeli zdaj končno, da smo se dogovorili glede direktive o boju proti nasilju nad ženskami in nasilju družine, da tale trenutek oziroma potrjujemo v naslednjem sklicu tudi pristop k konvenciji Mednarodne organizacije dela proti nasilju in nadlegovanju, da te zadeve dejansko izpeljemo. Ker v bistvu eno je, v bistvu, da to naredimo in zelo važno je, da tudi Evropska unija postane pogodbenica, ker to je dober znak, ker smo potem vse institucije dolžne to narediti, ampak potem, da se ta zadeva izvede tudi znotraj samih držav in da pomeni dejanske spremembe. Tukaj je pa pravzaprav ta možnost manjša, tisto, kar je bilo prej tudi omenjeno, eno področje, kjer sem se ukvarjal kot soporočevalec Sirpo Pietikainen z oskrbo,
Tam imamo strategijo, tam imamo prve zadeve, ki so vezane na bistvu dejstvo, da smo preživeli pandemijo v zelo feminizirani zadevi, v področju oskrbe, v tako feminizirani, da je ne samo, da se ne pogovarjamo samo o podplačanem, ampak se pogovarjamo tudi o neplačanem delu. In zaradi vsega tega v bistvu je na teh področjih treba narediti bistvene premike v samih družbah in jaz mislim, da je Evropski parlament sjajen prostor, kjer se lahko pokaže v bistvu tudi nevidnost številnih žensk vsak danu. Ne govorim samo o vojni, govorim o vsak danu, se ne zavedamo, da brez ženskih, brez esencialnih delavcev, kjer prevladujejo ženske, ni delovanja ne družb, ne gospodarstev in ne politike. In jaz mislim, da je to nujno v bistvu bolj izpostaviti in ozaveščati na vsak možen način in to morata delati oba spola. Dr. Klemen Grošelj, še za vas vprašanje, kaj konkretno bi bilo treba narediti, da bi bile volitve, ki nas čakajo, bolj pravične za ženske? Mogoče en tak presenetljiv odgovor. Ko bodo soočenja, ne, s to pa za drga ne pomaga veliko, mediji, predvsem javni mediji, lahko naredijo ta za soočenja, ki so ključne za javno prepoznavnost, da naredijo tako, da ne ustraja samo na prvem nosilcu, pa da gleda tudi na to, kdo pa kakšnega spola je in se recimo te soočenja naredijo enkrat bolj recimo na nosilcih, potem na drugem, da se upošteva tudi ta spolni vidik. In to je tisto, kar po moje bo obogatilo to predvolilno kampanjo in to je tisto ukrep, ki je morda nesistemski, ne zahteva spremembe zakona, je samo nekaj, kar recimo lahko naredi za enostavno javna RTV na primer. Hvala lepa, sedaj pa je čas za vas, spoštovane obiskovalke in spoštovani obiskovalci, če imate morda kakšno vprašanje, pripombo, mnenje, beseda je vaša. Izvolite. Ja, Merima Sarajlija, bližajo se evropske volitve, pa bom kar konkretno vprašanje postavila, če bi bili izbrani kot bodoči poslanci in poslanke Evropske unije, kako bi se soočila z odpravo prekarizacije žensk, ki je tako v Sloveniji in kot v Evropi zelo pogost pojav. Najprej moramo v tem mandatu dokončati in iskreno upam, da bo pritisk dovolj velik, zato da bomo sploh uvedli neko zakonodajo na področju prekarizacije. Platformno delo je ena od teh oblik, prvi korak. Potem, ko imaš enkrat to zadevo, potem jo je možno nadgraditi tudi v bistvu še z vidikom enakosti spolov in tudi zagotavljanja ženskih pravic oziroma pravic žensk. Tako da v bistvu je ta prvi korak nujno narediti najverjetneje že v tem sklicu, ker ne verjamem, da bomo uspeli do nečesa takšnega priti tudi v naslednjem. Zagovarjanje samo ni dovolj, če nimaš dovolj glasov, da v bistvu zadevo spraviš najprej v stališče parlamenta, potem pa naprej. Tako da smo tik pred tem, da to naredimo in ta trenutek moramo izvajati pritisk še v tem mandatu, ker potem bi znalo biti prepozno. Je pa seveda treba upoštevati pri tem, ne, in tudi pri platformnih delovcih se to kaže, da je tukaj Evropski parlament sozakonodajalec in da je svet EU tisti, ki sooblikuje zakonodajo, kar pomeni, da se države članice tukaj lahko zavzamejo stališče, ki so drugačna. In tudi razprava je pokazala v Evropskem parlamentu so okoli prekarizacije delovnih mest zelo različne pogledi. To, kar je Evropski parlament uspel dosežiti, je po mojem velik napredek naprej že v tem sklicu, da smo se vsaj mi poenotili, je pa zdaj težava na strani držav članic, kjer pa nekatere države to dejansko blokirajo. To je dejstvo, to se nimamo kaj sprenevedati. Tako da vedno, seveda parlament dela svoj del, 50%, ostalo je pa na državah članicah in tukaj se išče konsens. Glede prekarizacije, mislim, da bi bil največji dosežek to, če bi to bilo zdaj to sprejeto, kar je Milan podaril. Seveda potem pa je na državah članicah, ker vendarle si pa verjetno ne želimo neko evropsko ravnilovko, ker so vendarle razlike med državami članicami
na trgu delovne sile to tolikšne, da pač enostavno ne moremo z enotnim, z enim modelom odgovoriti na vse izzive, s katerimi se soočamo na trgu dela v posameznih članicah. Jaz v resnici nimam kaj dodati, ker sta kolega povedala praktično vse, kar bi tudi jaz rekla, razen mogoče tega, da poudarim tudi jaz, da res upam, da bomo te zadeve speljali v aktualnem mandatu, ker me naslednji mandat skrbi z vidika sestave Evropskega parlamenta. To je res ključna stvar, pa ne samo za to zakonodajo, še za marsikakšno drugo in seveda države članice so tiste, ki tle morajo odigrati svojo vlogo drugače in si želim, da bi jo odigrale zares, ker vedno smo krivi, velikokrat smo krivi evropski poslanke in poslanci, v resnici so pa države članice tiste, ki blokirajo veliko stvari, ki jih mi sprejmemo v parlamentu, žal. Hvala lepa, še ja, izvolite. Ja, se kolegi so že veliko povedali. Samo to bi rekla, da je v različnih državah situacija do tega različna, da mora biti zakonsko urejena in da se morajo zakoni potem pri tem spoštovati. To je najbolj pomembno, ker problem je, ker imamo pravila, pa se jih ne držimo. Hvala lepa. Morda še kakšno vprašanje, če ne zaključimo? Potem pa za zaključek tega dogodka k besedi vabim soustanoviteljico zagovorniške skupine za pravične evropske volitve za ženske, gospo Sonjo Lokar. Zaključni mislim. Ja. Čisto. Hvala. Zelo na kratko. Zelo sem srečna danes, ker je 5 strank podpisalo naš memorandum. To pomeni, da nas ni treba skrbeti za zadrgo. Zadrga je postala naša nova normalnost in to je velika stvar. Druga stvar, ki se res veselim, je, da je možna skupna evropska politika tudi čez strankarske meje. To ni ravno primeren trenutek, ko so volitve, a ne, ko pridejo razlike na plan, ampak je zelo važno, da pridejo na plan tudi stvari, kjer lahko imamo konsens. Recimo vprašanje te platformnega dela, ne, tukaj ste bili vsi, ne glede na strankarsko pripadnost, na pravi strani bi jaz rekla za nas. A ne? In jaz bi si zelo želela, da bi nekaj podobnega dosegli tudi pri vprašanjih evropske politike enakosti spolov. Jaz vem, da to ni možno na vsakem vprašanju, ampak na kakšnem pa je. In na tistem, kjer je, bi bilo dobro, da sedemo skupaj in se dogovorimo, da bomo tako z močnejšim glasom lahko nastopili v Evropski uniji. Priložnost za dogovore še bo. V našem programu sta še 2 zanimiva dogodka. Eden je, da se bi pogovorili s poslankami in poslanci o tem, kakšna je bila v preteklosti evropska politika enakosti spolov in kako se povezuje s tem, kar se je pri nas dogajalo. In zadnja stvar, tik pred volitvami, bi se radi usedli skupaj s poslankami v našem slovenskem parlamentu in pogledali, ali obstaja vsaj eno vprašanje, okrog katerega smo lahko v Evropskem parlamentu dejansko enotni in nastopimo skupnim glasom. Hvala. Hvala lepa za te zaključne misli. Spoštovani, spoštovane gostje, vam pa hvala, da ste bili danes z nami. Naj bo današnji 8. marec opomin in spodbuda za nadaljnja prizadevanja za enakost. Hvala in vabljeni h kratkemu druženju.